Križarjenje po Nilu vam daje priložnost, da uživate v plovbi na mirni reki Nil. Raziskujete skrivnosti faraonov, začenši s fascinantnimi Tebami, ki so bile stoletja prestolnica Zgornjega Egipta in zdaj znana kot Luksor, najpomembnejši svetovni muzej na prostem. Nato pa križišče Esna z zapornicami, približno 60 km južno od Luksorja. Obisk Sokolovega kralja Horusa v Edfuju, ki je bil sin Isisa in Osirisa, nato pa boste obiskali Kom Ombo, približno 28 km severno od Asuana, kjer se nahaja Sobek Haroeris Tempel. Potem pa mimo sončnega juga Asuana z afriškim duhom in barvitimi trgi, ki se končno končajo z Naserjevim jezerom, ki gosti izredni tempel Abu Simbela, najbolj impresivni tempel zgrajen za kralja Ramzesa II. In njegove čudovite ljubljene žene Nefertarije. Vse to prijetno potovanje doživite v nekaj dnevih po reki na klimatizirani luksuzni ladji, vse imajo bazene, bare in restauracije. Mesto Esna leži 50 km južno od mesta Luksor in ima 70 tisoč prebivalcev. Mnogi popotniki, ki so v Esni preživeli nekaj časa, to posujejo kot skritega dragulja. Čeprav je mesto danes relativno mirno, tržno mesto je bilo nekoč veliko bolj zapleteno območje. To je bila posledica dejstva, da je služilo kot pomembna trgovska pot s Sudanom med 18. faraonsko dinastijo. Danes mnogi popotniki uživajo v obisku zelo priljubljenega pokritega trga in precej zanimivega živalskega vrta. Mesto ima tudi veliko trgovin in trgovcev s tkanjem in oblačili ter ogromno kmetijstva. Veliko obiskovalcev prihaja v Esno, da obiščejo tempelj Knamon. Knamov tempelj je eden izmed zadnjih templjev, ki so ga zgradili stari Egipčani. Zaradi tega je zelo dragocen, ker je eden redkih starih templjev, na katerem je streha še nedotaknjena in v kateri se še vedno vidna različna obdobja gradnje. V glavni dvorani so 4 vrste masivnih stebrov,
nekateri pa še vedno danes ohranjajo svoje stare barve. Mnogi znanstveniki obiščejo tempelj Knam zgolj zaradi umetnosti in dekorja. Obstaja veliko tipičnih egipčanskih tem, prosto živeči živali in faraonov, ki darujejo svoje bogove, vendar so tukaj prikazana tudi dodatna in edinstvena božanstva. Na Knumu je tudi veliko edinstvenih besedil in hieroglifov, ter nekaj manjših stavb v neposredni bližini, ki so bili posvečeni tudi raznim egiptovskim božanstvom. Na Nilu pri Esni sta dva jeza, mostova, enega so zgradili Britanci leta 1906 in jez z mostom s hidroelektrarno zgrajen leta 1990. Jez, ki so ga zgradili Britanci od leta 1906 do 1908, je bil zgrajen za namakanje bližnjih polj po zgrajenem kanalu. Da bi zagotovili plovnost po reki, Nil so zgradili posebne zapornice s komoro, kjer s prečrpavanjem vode lahko dvigne oziroma spustijo, da premaga določeno višino. Edfu ali Itfu, antični Behdet, je mesto v Egiptu na zahodnem bregu Nila med Esno in Aswanom. Mesto je imelo 133.772 prebivalcev leto 2012. Je posebej bogato območje s pšenico in rudnikom zlata, Nubija. V njem je bil Ptolemajski Horov tempelj in antično naselje Tel Edfu. Kakšnih 5 km severno od mesta so ostanki piramid. Mesto je slovelo po velikem Ptolemajskem Horovem templju, zgrajen med letoma 237 in 57 pred našim štetjem, ki je najbolj ohranjen od vseh Horovih templjev v Egiptu. Če tudi je Tel Edfu za turiste skromen in neprivlačen, je v resnici spomenik, ki vsebuje več dokazov o egipčanski zgodovini in je za arheologijo mnogo bolj zanimiv kot Ptolemajsko svetišče. Najstarejši del mesta, zgrajen v poznem starem kraljestvu, stoji na vzhodnem delu griča, nedaleč od Ptolemajskega templja. Mesto se je razcvetelo v prvem mestnem obdobju, ko se je zelo razširilo proti zahodu. Zanimivo je, da je bil Edfu eno od redkih naselij v južnem Egiptu, ki je cvetelo v času, ko je večina mest v Egiptu predvsem v Nilovi delti gospodarsko upadala.
V Edfuju niso odkrili nobenih velikih zgrad iz obdobja pred peto dinastijo. Na starodavnem pokopališču so mastabe iz starega kraljestva in grobnice iz kasnejših obdobij. Ena od tukajšnjih mastab je pripadala Isiju, lokalnemu uradniku iz šeste dinastije, ki je bil veliki upravitelj Noma Edfu. Živel je med vladovinama faraona Džekare iz Sesija iz pete dinastije in Pepija I iz šeste dinastije. Bil je guverner, sodnik, vodja kraljevih arhivov in največji med deseterico na jugu. Kasneje je postal živ bog, ki so ga častili v srednjem kraljestvu. Ko je moč šeste dinastije starega kraljestva začelo pojemati, so regionalni guvernerji in uradniško plemištvo v provincah, oddaljenih od centralnega središča oblasti, dobili veliko moč. Tempelj v Edfu je starodavni egipčanski tempelj, ki se nahaja na zahodni obali reke Nil v mestu Edfu, približno 100 km severno od Asuana in približno 85 km južno od Luksorja. V dobi helenizma in rimskega cesarstva je bil Edfu znan kot Apolonopolis Magna, ki ga je opravil vrhovni bog Horus Apollo. To je eden najboljših ohranjenih templjev v Egiptu. Posvečen je bogu Sokolu Horusu in je bil zgrajen v času Ptolemajčnega kraljestva med 237 in 57 pred našim štetjem. Napisi na stenah templja vsebujejo dragocene informacije o jeziku, mitologiji in religiji Egipta. Nekateri od njih govorijo o podrobnosti gradnje templja in mitološki razlagi tega in drugih templjev, kot otok stvarstva, ostajajo tudi scene in napisi mitološki boj Horusa in Seta. Tempelj Edfu je največji tempelj posvečen Horusu in bogini Hathor Dendere. V Horusu so bili organizirani festivali. Po prepričanju je vsako leto boginja Hathor potovala južno od svojega templja v Dendere, da bi se sestala s Horusom na Edfu, kjer se je poročila z njim. Kom Ombo ali Ombi je mesto v Egiptu, ki slovi po staroegipčanskem templu Kom Ombo. V grško-rimskem dobu je postalo grško naselje. Mesto stoji približno 50 km severno od Asuana. Večina 60 tisoč vaščanov so egipčani, čeprav je veliko prebivalstva nubicev. Na namakalnih poljih predstavljajo večino kmetijska industrija, sladkorni trs in žitarice. V starem Egiptu je delno obvladovalo trgovske poti med Nubijo in dolino Nila. Pomembno je postalo po izgradnji templja v drugem stoletju pred našim štetjem. V Kom Ombo sta dva templja, zgrajena iz kamna iz bližnjih kamnolomov. Pomembnejši od njiju stoji na vrhu peščenega griča. Obširna besedila, posvečena bogu Apolonu in drugim božanstvom omskega Noma, pokažejo, da je bil nekakšen panteon in da so bili v njegovi bližini nastanjeni vojaki. Manjši tempelj, ki stoji severozahodno od prvega, pa je bil posvečen boginji Izidi. Za oba templja je značilna impozantna arhitektura,
in ostanki poslikav v živih barvah. Obe svetišči sta iz Ptolemajskega obdobja. Izjema je vhod iz peščenjaka. Ta del templja je zgradil faraon Tutmozis III. V čas krokodiljega boga Sobeka. Faraon sam je upodobljen na podboju vrat. V rokah drži merilni trs in dleto, simbola gradnje in hkrati posvetitve Sobekovega templja. Ptolemajski deli večjega templja so izjema v skoraj univerzalni egipčanski arhitekturi. Ker ima svetišče dva vhoda, se zdi, da gre za dve svetišče, združene v eno. Vse to potrjuje domnevo, da gre za panteon omboškega noma. Feluko je tradicionalni leseni čon za jadranje in se uporablja v zaščitenih vodah Rdečega morja in vzhodnega sredozemlja v Egiptu in Sudanu, predvsem vzdolž Nila, vključno Malte in Tunizije, ter tudi v Iraku. Njegova jadra so sestavljena iz ene ali dveh kasetnih jader, običajno se lahko vkrca 10 potnikov in posadko sestavljajo 2 ali 3 člani. Kljub razpoložljivosti motornih čovnov in trajektov še vedno aktivno uporabljajo kot prevozno sredstvo po Nilu, Asuanu in Luksorju. Asuan je mesto v južnem Egiptu in upravno središče guvernorata Asuan z 290 tisoč prebivalci. Mesto je pomembno trgovsko in turistično središče, stoji malo severno od Asuanskega jezu na vzhodni obali Nila na njegovem prvem kataraktu. Asuan je bil tudi pomembna vojaška postojanka in trgovsko središče. V vsej zgodovini je bil garnizijsko mesto in carinska postaja, kjer so morale vse ladje, ki so plule proti severu ali proti jugu, plačati pristojbine in carine. Otok Kitchener je majhen ovalni otok, ki se nahaja na reki Nil v Asuanu. Celoten otok tvori botanični vrt v Asuanu. Otok je dobil Lord Kitchener kot nagrado za svoje usluge v madhistični vojni 1896-1898 v Sudanu. S pomočjo ministrstva za namakanje je Kitchener hitro preoblikoval otok dolg 750 metrov z zasaditvijo eksotičnih dreves in rastlin vključno s potmi. Obstajajo številne sorte subtropskih, eksotičnih in redkih rastlin, kolekcije, ki jih je zasadil Lord Kitchener sam. Kasneje je posestvo prešlo na egiptovsko vlado, otok pa je bil uporabljen kot raziskovalna postaja za študij različnih živil in gotovih poljščin. Vrtovi so še posebej priljubljeni med domačini in turisti, otok in vrtovi pa so dostopni lahko s felukami, motornimi čovni ali trajekti. Ko je bil zgrajen prvotni nizki asuanski jez, so naraščajoče vode jezera Naser poplavljale otok, na katerem je stal Filojev tempelj, skupaj z velikim delom templja. Ker so vedeli, da bo tempelj popolnoma izgubljen zaradi asuanskega visokega jezu, so začeli ogromen projekt UNESCO in tempelj je bil premaknjen na višje teren, na bližnji otok Agilkiga. Tempelj se nahaja na zgodovinski meji med Egiptom in Nubijo in je eden izmed najbolj znanih templjev starega Egipta, templja boginje Isis. Tempelj je bil romarski kraj in še posebej pomemben verski center v grško-rimskem obdobju, ko se je kult Isis razširil po sredozemlju. Ptolemajci so še naprej širili
kompleks templa in rimski cesarji Avgust, Tiberias, Trajan in Hadrian so dodali nove stavbe. Pred prihodom krščanstva je ostal zadnji kraj, kjer so ohranili tradicionalna prepričanja do leta 535, ko kult Isis prepoveduje Justinijan I. Tempelj je bil kasneje spremenjen v cerkev svetega Štefana, ki je preživel do 12. stoletja. V vzhodnem delu otoka prevladuje Trajanov kiosk, ki ga je car zgradil za obisk otoka. Mavzolej Aga Khana je veličasten objekt zgrajen v čas enega največjih mož v moderni dobi. Mavzolej je bil zgrajen v čas sultana Mohameda Shah Aga Khana III. Aga Khan je bil 48. imam muslimanov Šija Ismaili, eden od ustanoviteljev Indijske muslimanske lige. Aga Khan je bil duhovni vodja Ismailov, šiitske sekte, ki se je večinoma razvila v Indiji. Čeprav je ta duhovni vodja umrl leta 1957, njegov mavzolej še vedno stoji in ga je mogoče videti nad belo vilo, kjer je nekoč živel. Struktura je prepoznavna po svoji eleganci in posebni uporabi roza granita in apnenčastega peščenjaka. Zvesto do svoje smrti leta 2000 je njegova žena Mata Salame skrbela, da se na belem sarkofagu nahaja rdeča vrtnica. Tudi ona je našla svoje mesto ob svojem možu. Nubijci so bila etnična skupina, ki prihaja iz Južnega Egipta in Severnega Sudana in ki so v času zgodovine živeli v številnih naseljih vzdolž reke Nil. Znani so po svoji sposobnosti jahanja in njihovem impresivnem izdelku loka in puščic. Med zgodovino so se Nubijci v faraonski dobi običajno mešali in se družili z Egipčani. Pravzaprav so številni starodavni faraoni bili nubijska porekla in njihova zapuščina je neizogibno živela. V teh dneh še vedno obstaja več nubijskih skupnosti, razpršenih po vsej državi. Mnoga od teh majhnih vasi so danes postale zelo priljubljene pri turistih. Danes Nubijci naseljujejo osrednji del otoka Elefantine. To so nekatera od najbolj barvitih krajev, ki jih boste morda kdaj obiskali. Začimbe se prodajajo s prodajne mize, majhne barvne lutke in skodelice tradicionalne egiptovske kave. Nubijci so znani zaradi svoje prijaznosti in nežnosti. Ne pozabimo, da so to ostanki antičnega ljudstva in njihova glasba, jezik in tradicije vam ponujajo redek pogled v drug svet. Eden od klasičnih spominkov, ki se prinese iz Egipta, je nekaj, kar je narejeno iz alabastra. Alabaster je mehka kamnina, ki je ročno izrezljana
in izdelki z nje so od loncev do kipov, svetilk in še mnogo drugih izdelkov. Na spodnjih pobočjih hribov, v katerih je dolina kraljev, so številne majhne delavnice alabastra. Mnoga imajo imena v angleščini, ki so namenjena privabljanju turistov. Dobili boste zanimivo predstavo o tem, kako se obdeluje alabaster in izdelujejo izdelki in zapeljali vas bodo v trgovino za nakup stvari. Asuanski jez je imel dva jeza na reki Nil ob mestu Asuan, ob prvem kataraktu Nila. Novejši se imenuje tudi Asuanski visoki jez, nižji pa Asuanski nizki jez. Reka Nil običajno vsako poletje poplavlja, ko se vanjo stečejo vode iz vzhodne Afrike. Te poplave prinašajo hranila in minerale, zaradi katerih je zemlja okoli Nila plodna in idealna za kmetijstvo. Ko se je prebivalstvo okoli reke začelo množiti, se je pojavila potreba po nadzoru poplavne voda, da bi zaščitili kmetijska zemljišča in bombažna polja. V letu z visokim vodostajem je lahko voda odnesla vso letino, medtem ko sta v leti z nizkim vodostajem vladali suša in lakota. Prvi jez so med letoma 1899-1902 6 km južno od Asuana zgradili Britanci. Jez je bil sestavljen iz granitnih blokov in je bil dolg 1900 metrov in visok 54 metrov. Kmalo se je pokazalo, da prvotni načrt ni bil primeren in jez v dveh fazah, v leti 1907 do 1912 in od 1929 do 1933 zvišali. Ko bi jez leta 1946 skoraj preplavilo, so se odločili, da bodo tokrat, namesto da bi še tretji zviševali obstoječega, zgradili drugi jez, 6 km po reki navzgor. Načrtovanje se je začelo po Nasarjevi revoluciji leta 1953. Gradnja se je začela leta 1960. Visoki jez El Asad al-Ali so dogradili 21. julija 1970. Zbiralnik so začeli polniti še med gradnjo po končanju prve faze leta 1964. Polno vsebino je dosegel šele leta 1976. Asuanski visoki jez je dolg 3600 metrov, pri temelji širok 980 in na grebenu 40 metrov. Ter visok 111 metrov. Zbiralnik imenovan Nasarjevo jezero je dolg 480 km in na najširšem delu širok 16 km s površino 6000 kvadratnih km. Pridobivanje električne energije se je začelo leta 1967. Leta 1998 pa je to znaša okoli 15% celotne energijske produkcije Egipta. Abu Simbel sta dva masivna kamnita templja v kraju Abu Simbel v majhni vasici v Nubiji v južnem Egiptu v bližini meje s Sudanom. Nahajata se na zahodnem bregu Nasarjevega jezera približno 230 km jugozahodno od Asuana. Zgrajeni so bili v čas velikemu faraonu Ramzesu II. In njegovi ženi Nefertari. Templji, znani kot veliki tempelj Abu Simbela Ramzesa II. In mali tempelj Abu Simbela za Nefertarijo, segajo v faraonski Egipt in vladavino Ramzesa II. Ko je zgodba potekala, je želel ustvariti trajni spomenik svoje vladavini in kraljici Nefertari.
Verjamejo, da se je delo začelo na velikem templu sredi 1200 let pred našim štetjem in trajalo okrog 20 let, da bi ga dokončali. Izgradnja manjšega templja pa se je začela malo kasneje. Na vhodu v večji tempelj so štirje mogočni kipi Ramzesa II., na katerih je jasno videti, da nosijo dvojne krone zgornjega Egipta in spodnjega Egipta. So visoki približno 20 metrov in so bili presenetljivo izklesani iz skale planine, kjer so prvotno stali. Obstajajo različni prizori iz bitk, ki kažejo zmage Ramzesa II. Obstaja veliko kipov v kompleksu, vključno s tistimi, ki prikazujejo njegovo ženo Nefertari, njegove sinove in hčere ter božanstva, katerim je namenjen tempelj. Manjši tempelj v Nefertari, včasih imenovan Hram Hrasta, stoji 50 metrov od velikega templja. Lepo je okrašena z prizori iz Ramzesa II. In njegove žene, ki žrtvujejo bogovom, pa tudi kipe, ki prikazujejo faraona in Nefertari. Zanimivo je, da so kipi podobne velikosti za razliko od drugih kipov iz starodavnega Egipta, kjer je faraon upodobljen s svojo kraljico. Tempelj Abu Simbel je bil sčasoma opuščen in je bil skozi tisočletje zasipan s puščavskim peskom. Ta spomenik je bil pozabljen in se je ponovno odkril šele v začetku 19. stoletja. Leta 1813 so bili najdeni templji, ki jih je znani švicarski popotnik Jean-Ludwig Bouchard odkril pod masivnim slojem peska. Nil je reka v Severni Afriki in velja za najdaljšo reko na svetu, čeprav novejše meritve nakazujejo, da je Amazonka za cirka 100 km daljša od Nila. Dolžina Nila znaša 4715 km, celotno Nilovo porečje pa znaša 6650 km. Izvir je v Ruandi, ki teče skozi Tanzanijo in Ugando do Sudana. Reka še vedno zdržuje večino prebivalstva v Egiptu, ki drugače živi pod negostoljubnimi predeli Saharske puščave. Oceanski jez sedaj zajezuje veliko Nasserjevo jezero in nadzoruje poplave in omogoča namakanje prek celega leta ter izkoriščanje hidroenergije.